Sedaj pa te apela, kakova je včeraj bila zelo zadovoljna s svojo predstavo. Oba skoka sta bila izvedena zelo, zelo suvereno in po tekmi je dejala, da seveda s tema, s takima nastopoma računa na zanesljivo uvrstitev v finale na preskoku na Evropskem prvenstvu in če se tja uvrsti, pa bo potem dodala še težavnost, ki bo prinesla, ne bi prinesla še pol točke. Jasno, preskok je njena paradna disciplina, sicer pa na tekmah svetovnega pokala domačih, pa tudi tujih nastopa, tudi na gredi, kot bo se bila deveta in v Dohi dvanajsta. Ja, če je uspe priti v finale, zakaj ne poskušati osvojiti odličje, četrto mesto že ima in potrebno si je želeti več in če ima željo, kjer je želja, je tudi pot, no tu že ena nekoliko bolj lepa izvedba obrata na eni nogi z visokim prednoženjem, pa skrčeni salto naprej. Akrobatika brez dvoma dobra. Ja, vendar je v celoti, v primerjavi z ostalimi, vseeno nekoliko lažja sestava, bo pa imela tudi dober seskok in sicer dvojni skrčeni salto nazaj. Kot se za šampionko svetovnega pokala na preskoku spodobi, še tale zaključek, akrobatski, pok, malcem koraci ter nazaj, trener Avrič zadovoljen, seveda. Dober nastop te obela tudi danes in ne bo presenečenje, če bo tudi danes stala na odru za zmagovalke. Res da njena izhodišna ocena je sicer 30-tinke nižja od izhodišne ocene trenutno vodilne tekmovalke Bingerjeve iz Avstrije. No, pri teh izhodišnjih ocenah pri dekletih zelo določajo tudi je zelo pomembno kako so izvedeni ritmični skoki, ali so noge v pravilnih položajih, saj je odbitek za izvedbo in tudi nepriznavanje težine prav pri teh ritmičnih skokih največja. Med sveh mi gre, kaj ti morda slišite v zadju, katero glasbo partizansko pesmi so spustili sedaj organizatori, ko vstopajo v dvorano sodniki za naslednje urodje in na čelo je Severin Kodrič. In da se komaj da. Mladi fakt. Mladi fakt, komaj da zadržuje na smeh. Na smejan pa seveda tudi trener te Belak, Bre Maurič, torej dobro je uspel tudi današnji nastop svoje dodala in čakamo na oceno za našo šampionko včeraj prestoka in 13.225 celo. Ja, tudi težavnost dvignjena na 15.20 in to je seveda dodalo svoje in sedaj je z veliko, veliko prednostjo prevzela vodstvo naša tekmovalka.